Kje si, kvaj zdaj, dobrodošel na moj novi video, kakor vidiš, tle imamo škatlo in danes vam bom predstavil gamerski stol. Sicer jaz osebno uporabljam gamerski stol že več kot 7 let in tokrat vam bom jaz predstavil najmodernejši gamerski stol, poln različnih gadgetov in sicer tole je Bytezone Gaming Cobra Chair. Se pravi, podjetje Bytezone mi je poslalo škatlo, se pravi stol za gamerje ali pa za tiste, ki bi pač radi dobro sedeli. No, da preveč ne govorim, gremo mi tole dobesedno odpreti in pogledati, kaj dobimo noter in kako se ta stol sploh sestavlja. Tole, kakor tukaj vidite, zvezda, na katero vse skup pride. Ok, stol je črne barve, Black Attack in tole je naslon in seveda imamo tukaj naslone za roko, in sedalni del stola. Tukaj smo dobili še eno blazino in mehanizem za dvigovanje stola ter škatla z raznimi šravfi in stvarmi, ki so potrebne za sestavo stola. Koleščki, amortizer, prašni pokrov amortizerja in bus ključ s šravfi. Tle not imamo pa plastične pokrove, ki pridejo ob strani, ter železni mehanizem. No, zdaj bomo pa mi to vse skup sestavili. Kot pri vsaki stvari dobimo navodila in sicer začne se s zvezdo, na katere bomo dali koleščke, potem bomo dali amortizer in protiprašna plastika, pa gremo. Odpremo koleščke, koleščki grejo čisto easy not, v bistvu jih samo pritisneš in skočijo noter, ko ata na mamo. Ok, včasih je pri mami malo bolj glasno, ampak na koncu koncev važno, da gre noter. Plinski amortizer, ga sam uvališ, noter ga lepo zabiješ do jaja in vzamemo protiprašno gumico oziroma plastiko, ki prije gor lepo. Zdaj, če sledimo navodilom, vzamemo sedalni del, naslone za roke in mehanizem. Zraven smo dobili še vrečkico s šravfi ter imbus ključom. Tle imamo že noter šravfe pripravljene, da jih ne bomo iskali po vrečkah. Zategneš po občutku, ne preveč, da noč pretegnil. Vzamemo naslone za roko. Zdaj smo tole nastavili. Te dve stvari, ki smo naredili, damo skup. Primemo sedalni del in ga nataknemo. Čist easy. Ok, ob strani imamo še 4 vijake. S temi vijaki bomo povezali mehanizem, kateri povezuje sedalni del s hrbtnim delom. Na drugi strani je pa malo drugačen, je pa mehanizem za naprej in nazaj, pa taka vzmetka vse to skup popravlja. Vedno ga jaro dobro pritegni, sad ne preveč, še ne bo pa jokava. No, tole v roki imam pa zdaj še hrbtni del in tega bomo povezali s tem gor in bomo dobili končno obliko sedeža, pa še blazince damo in pol vam prikažem dejansko prednosti tega stola, kateri še nisem videl pri drugih modelih. Ob strani dobimo spet 4 šravfe oziroma vijake, ko bi rekli po slovensko, da se ne bo kdo zapenil za moje besede, kot se ponavadi, a ne? Dejansko. Primemo tale. Pazimo na te kable, da jih ne potrgamo. Tle imamo vijak. Ko enega ujameš, po je lažji. Včasih se zna malo upirati, ampak z veliko volje in prepričljivosti se da marsikaj narediti. Vedno gledaš nekako, da ga nastaviš pravilno, da ga najraje zabijem čisto dol. Tega povežeš s tem spodnjim delom, takole USB
gre pa na powerbank, katerega preklopimo tukaj, se pravi zraven. In ga damo preprosto sem noter zložimo. Pa damo še zaščitne plastike. Zdaj pa mene zanima, če ta mehanizem dela. Dela. Gor, dol, naprej, nazaj. No, zdaj pri tem modelu smo dobili 3 blazine, ponavadi jih dobimo 2. Najbolj osnovna je tale, to je za vrat in sicer damo tukaj gor. Imamo tako gumijast trak in povežemo. Ko naredi klik, je to to. Potem imamo ledveno blazino. Ta blazina je za tvoj ledveni del, za hrbet, da dejansko drži to krivuljo hrbtenice in da lahko dalj časa sediš, da te ne začne boleti, kar pri meni ful pomeni, sploh pri avtu. Spomnim se, ker sem v Civica včasih, sem si dajal brisače, vzad, ker sem šel v Bosno, pa to služi istemu namenu. Zdaj tukaj gor imamo pa še en kabel, na tej blazini, kar pri drugih modelih tega še nisem videl. In sicer tale ledvena blazina ima not vibrator oziroma vibracijski pripomoček, katerega priklopimo na tist powerbank in dejansko si lahko zmasiramo ledveni del. Meni se zdi to ful fajn posodobitev tega ledvenega dela, pa bog ne dej, da date punce na ta stol, ker dejansko vam ga več ne bo vrnila, pa vi veste zakaj. Čist preprosta zgodba, tukaj imamo trakse, katere pač povežemo skozi te odprtine in tukaj spodaj. Ta gre sem, ta gre pa tukaj spodaj. Tole dvoje sam skup povežemo. Poka. Tukaj je tak daljinček, kjer prežgemo, si izberamo način vibracij, potegnemo tukaj skupaj in vklopimo v power bank. Kablo je malo pospravimo. Ima tak ličen žepek zadaj in vidimo na tej strani je zdaj ta ledveni del, katerega lahko v bistvu premikaš gor dol. Zdaj pa še ena taka zanimiva stvar in sicer tukaj imamo naslon za nogo. Tega pri drugih sedežih podobnih nisem še videl in tukaj pride ta tretja blazina, na kateri imamo zadnji 4 šraufe, dejansko damo skup in stoj je končan. Pa da vam še pokažem, kako mehanizem deluje. Šven do konca, obrneš in imaš naslon za noge. Končno smo sestavili tale stol, Byzone Cobra model in sicer zdajle vam bom pokazal dejansko, kaj ta Cobra zmore. Basic funkcije, nazaj, naprej. Ne vem, če veste, tele sedeži grejo čisto dol in dejansko lahko noge stegneš in si še vedno gor, ne padeš. Se vrneš nazaj, večina stolov tega spodnjega dela ni, no tale model ti to omogoča, obrneš, lepo nasloniš se, imaš televizor oziroma računalnik, hočeš kaj pogledati, se razkonotaš in uživaš. Dejansko ni nobene nevarnosti, da bi se stol prevrnil, kakor vidite, sem v poziciji čist ležeči. Kar je pa ful dobro pri tem stolu je pa to, da se usedemo, naštimamo ta ledveni del direkt pod ledvice in pritisnemo. In začne vibrirati. Ne vem, če čutite oziroma slišite, ampak glitko dejansko vibrira, da te sprošča. Ne vem, če si opazil, ampak tukaj zadaj imamo zvočnike. Ja, zvočnike, kateri se povežejo s telefonom preko Bluetooth tehnologije. Prvo preklopimo tale naš powerbank in ko tole naredi, pomeni, da zadeva dela. Vzamemo telefon, se povežemo preko Bluetootha, slišimo tale zvok in se lahko misliš, dejansko imaš na sedežu zvočnike, a poleg tega uživaš, kecar. Kar mi je pa najbolj všeč pri tem stolu je pa ta debel trak LED dioda, katera dejansko poživi tale stol. Zraven dobiš še daljinček, s katerim lahko štelaš različne barve LED diod, kar je ful dober. Dejansko, če se hočeš s tem ukvarjati, imaš različno hitrost ledic, imaš različne efekte, barve, lahko tudi ugasneš, povečaš, zmanjšaš, tako da dejansko z daljinčkem pa imaš vse naštiman. To je to, mi smo tole sestavili, zdaj pa Dinotti in Byzone firma bomo naredili eno nagradno igro.
Podaril bom 3 stole, so pa drug model, so pa model Racer. Vse, kar moraš narediti je, da greš na moj Instagram profil, lajkaš mojo sliko, deliš mojo sliko, followaš mene, napišeš, zakaj bi imel ti Bytezone gamerski stol, zakaj bi jaz tebi dal ta gamerski stol in z malo sreče boš mogoče en izmed 3 srečnežev, ki bo dobil ta stol. Hvala lepa Bytezone podjetju, katero mi je omogočil, da unboxam in sestavim tale stol, da ga dejansko dobim v uporabo. Jaz sem vesel, da imam nov stol, ki je čist tehnološko zdaj modern. Vi pa tudi lajkite, šerite, subscribite se na moj YouTube kanal. Jaz sem Dinoti, tole mi je bilo v veselje, da naredim. Kmalu prihaja zima, not bomo, igrali bomo in verjemite mi, da rabite tak stol, dejansko da lahko igrate na mnoge ure in ure brez bolečine. A ja, pa še kul boste.